Hej, fanta, dobrodošla. Tretji povratek, ne? Ja, tako je. A je tako? Ja. Tradicionalno decembrsko snemanje tematike Košarkarski klub Moravče. Tako je. Tako je. Okay. Zdaj smo v sredini druge sezone. Ja, 2025-2026. Povejte, kakšne izzive sta skupaj z ostalimi trenerji premostila v teh dveh sezonah? Kaj vse je bilo treba V bistvu prežvečiti, da ste tukaj, kjer ste, Ja, pa da vam gre tako dobro? ja, hvala, ki si pa to zvedel. Že ptički žargolijo. Maja, boš ti povedal, da začnem? Ja, jaz enega že vem. Ne. Ja, deva. Prvi smo mogli razdeliti ekipe. Ne. Prej smo imeli bolj skupaj, zdaj smo šli na tekmovalne ekipe. Ne. Imamo šolo košarke, v 12 ekipo, v 14 ekipo, v 16, v 14 punce. Ne. To se pravi, da je bilo treba več terminov. Za to letošnjo sezono. Tako je. Ja. Trenerja, še enega fanta, ki nama pomaga. In Ne, v bistvu redni smo trije. Redni smo trije, mi v bistvu jaz, Majo pa Jan. Pa zdaj imamo v bistvu še v pogovorih smo z enim trenerjem, ki je v bistvu tudi bil vrhunski košarkaš, tudi državni prvak v košarki 5x5, ampak naj to zaenkrat ostane skrivnost. Opa, lepo. Ja, Ta skriti gost. a ni to? Ja. Ne, ja, smo v pogovorih, v bistvu je tudi nam že malo pomagal, ampak ja, če bo šlo tako naprej, kot zdaj kaže, v bistvu si jaz tudi nisem predstavljal v štartu, da bo v bistvu tako dobro šlo, kot gre do zdaj, a ne? Ampak ne mislim v smislu zdaj, ja, imamo pa, ne vem, 15 Dončičev, 20 Dragičev, ne? Ampak tako, da je to kot otrok, kar je bistvo. V bistvu zdaj že lahko rečem, da je čez preko 100 otrok, se pravi fantov, punc, ki so v bistvu v našem klubu, so v trenažnem procesu, se pravi od šole košarke pa do 16. Tako da sem v bistvu, jaz sem ponosen, no, da smo prišli do te številke. Mislim, tudi se Majo po moje strinja z mano, da smo kar veseli, da je prišlo do tega. Je pa, se pravim, je pa toliko več izzivov, toliko več dela, več terminov, konec koncev tudi več financ rabaš za razna tekmovanja. V bistvu lani smo imeli v tekmovanju samo v 12 pa v 14, pa punce še v 12. Letos je pa to kar naenkrat narastel krat 2, ne? V tej sezoni 2025-2026. Ampak ja, se pravim, je lušten je, dobro se razumemo, tako da sam naprej. Kaj je težje dobiti ljudi, igralce na igrišče ali težje vzpostaviti to zaupanje s temi igralci pa z njihovimi starši? ja, jaz mislim, da smo zdaj že pokazali, ne? Da smo tudi vredni zaupanja kot trenerji, kot ljudje. In zdaj to sam še rase, ne. Zdaj gre to lepo naprej. Otroci imajo otroci. Eni že niso več otroci, ne. Rad hodijo na treninge, zadovoljni so, potegnejo še druge sošolce, sošolke in to je zdaj ta krog, ki je treba ful skozi dobro delati, in pridajo pol novi igralci, nove igralke. Zaprav, to je ta pozitiven vpliv tudi na cel okraj, ne? Pa razvoj mladostnikov, ne? Ja, mislim... Na koncu ne stane vse pri košarki, a ne? Ne, si tukaj ni, mislim, se pravi, mi ne zahtevamo zdaj, v bistvu tudi ne pričakujemo, da bo od teh fantov, punc na koncu, da bo to polovica pa živela od košarke, ne? Se v bistvu tukaj je bistvo, da se ukvarjajo s športom, to je v prvi vrsti, da se družijo med sabo, da se naučijo v bistvu enega bontona osnovnega, ne samo košarkarskih veščin, ampak tudi obnašanja izven terena, obnašati se en do drugega, do starejših, take stvari, ne. Ker tudi jaz pri sebi vem, da sem veliko odnesel od košarke,
ne samo košarko, ampak tudi osebno rast sem v bistvu dobil s tem, ker sem v bistvu bil v enem procesu, toliko trenerjev me je imel, različnih, od vsakega sem nekaj pobral, dobre stvari, tudi kakšne slabe stvari so, tudi mi kiksnemo, tudi nismo mi nezmotljivi, tako da morajo tudi to razumeti starši, da nimamo, tudi mi nimamo vsega prav, ampak probamo nekako jih usmerjati v pravo pot. Pa na koncu bomo pa videli, kaj bo. Je pa tudi z rezultati že kažejo napredek v igri, v tehničnem znanju. Naprimer v 14 ekipa je letos brez poraza. Mislim, da imajo 9-0. Ja, 9-0 imajo. V 16 ima 3-3, mislim, da, ker je tudi super za v bistvu je v 16 prvo leto šele letos. Ne. Lani smo začeli z U14 v KZS tekmovanju. Ja, v 14 je pa brez poraza in se pravi, zdaj imamo eno pomembno tekmo po novem letu, a ne imajo? Tako je. V bistvu že kar malo sva na trnih. V bistvu je to pokalna tekma, ki gre na izpadanje. In če zmagamo, smo med 16 najboljših ekip v Sloveniji. Se pravi, ne samo v naši ligi, ampak v celi Sloveniji. Tako da je to že en uspeh, že zdaj, da smo med 32, je že to, mislim, mene gre kar kocine po koncu, ker kaj je bilo pred letom pa pol, pa kaj je zdaj, ne, lahko nekaj pokažeš. Mislim, se ni nujno, da bo to vsako leto, ampak to je en pokazatelj, pa pač ena dodatna nagrada za naš trud, za zaupanje staršev, pa predanost otroka. Tako da super, nimam kaj reči. Kako pa vidva to, kar Marta, med temi apetiti po dobrih rezultatih, pa med apetiti po čim boljšem razvoju, tako celostnem razvoju igralcev oziroma osnovnošolcev. Težko vprašanje. Ja, vem, ja. Ja, za apetite? Ne, kako kar Marta vidva. Ja, jaz sem letos izpit naredil za čovn, na Slovencu. Ja, ni to. Tudi jaz sem izpit naredil za čovn, sem to kdo te vedel. Jaz bom to rekel, če tam imela kaj časa, da z voljo, znanjem, potrpežljivostjo. Ne? To je to. Ukvarjamo se veliko, tudi individualno z otroki, mislim, da bomo zdaj govorili, z igralci, z igralkam, ne. Pogovarjamo se tudi druge stvari, probamo rešiti stvari v šoli. No, se je to, ja. Naprimer, mi dva tudi sodelujemo, mislim, naš klub sodeluje s šolo, ne. Imamo jutranja varstva, ne. Ja. Zdaj leta zadnje smo imeli proslavo, ki je bila v Moravčah, so naše punce pokazale. So naredile eno točko. Ja, pred polno dvorano. Super, res zakon. Tako je. Aha. In tudi, ko Aljaža ni bilo doma, ko sem jaz prišel, prišel si, da nas nov tok strah, ne, da nam imeli tako tremo. Ne, že to ti da neki, mislim, dobiš en zagon, ne? A ni? Res, to te kar z energijo te... Ja, pa tudi oni, če imajo stvari v šoli pošlihtane, predvsem te odnose. Ja, ker tudi v bistvu, tudi učitelji, mislim, pač pa učiteljce naj kdaj... Če karkoli kaj v šoli, v bistvu naj jo pokličejo, pa pridejo pred treningom, pa na trening pa povejo, kakšna težava v šoli, da lahko kaj mi rešimo na treningih. Ker vem, ker zame je bila najhujša kazen, če sem bil v šoli, dobro, res, da sem bil ful priden. Da mi rečejo, da ne smem na trening, sem raje šel takoj za knjigo, pa da sem spacal na petko, na me štirke. Ja, seveda. Tako je bilo vključoval. Ja, je pa težko, ker si rekel, ta razmerje starši, tudi ker si omenil. Valjda vsako tekmo hočeš pač zmagati. Pa čeprav je to drugo leto delovanja tega kluba, ampak ti, ko prideš na tekmo, sploh jaz, ker sem v bistvu v tem nov. Pač, se pravim, sem preigral košarke veliko, ampak nisem pa tako kamajo, ki je že
50 let v trenerstvu, ne, dobro, Maja, sorry. Spet smo začeli. Ne, vse veš, kaj mislim reči, ne. In mislim, prijemno, da jaz hočem zmagati, ker sem tudi tak karakter, sem pač energičen, sem, lahko tudi otroci potrdijo, pa imajo tudi, ne, ampak hočem zmagati, ne, ker jaz, mislim, po na koncu mi pa imajo reče, lej, vsi so se borili, pa je bilo to nekaj dobrega na novo, pa so to dobro naredili, zgubili so, nimaš kaj, ne, sej se naredi, valjda se naredi, ne, ampak greš pa vse na tekmo, da hočeš zmagati, ne, kar pa tudi hočem reči, da jaz sem se najbolj bal na začetku tega feedbacka od staršev, ker vem, eni starši so ambiciozni, moj bo pa to, moj bo ono, moj bo tret, ne. Ampak so me, moram reči, velika večina, ne bom rekel vsi, velika večina so me presenetili pozitivno. V bistvu so to vse vzemajo kot neko igro. Seveda je super, če zmagaš, če pokažejo nekaj napredka pa to, ne. Ampak ni tega toliko, se mi zdi še tukaj pri nas, ker poslušam malo ostale trenerje v ostalih klubih, ker imajo pritiske od staršev. V bistvu jaz tega res nočem. To je ta zadnja stvar, ki bi hotel imeti pač pritisk od staršev, ker potem se ne da delati. Ne. Pol boljš, da grejo otroci, ne da hočem, ampak pol je to tudi težko je za otroka, no? Da v bistvu to je dodaten breme na otroka in na trenerje in na vse, tako da go with the flow. Kako pa pol tale kvaliteto treningov, kako se ohranja ob taki rasti konc koncev, ne? Glede na število zanimanja, kako se ohranja kvaliteta treningov, da ne ostane vse, da ne ostane recimo samo varstvu otrok z žogami, ne? Ampak da gre dejansko za treninge. To je bilo na začetku. Ja. V bistvu, ne. Ja. Ja, se je bilo. Ker nismo vedeli, koliko jih bo, kaj jih bo, mislim. Dlej, avtoriteta mora biti. Ne. Ampak tukaj so že tudi, pa bom začel kar s puncem in fantje, da imajo voljo do košarke. Ne. In tukaj mi se bolj ukvarjamo tudi z individualnim pristopom k igralcu, ne. Enemu igralcu pa še to, enemu pa še to, enemu to, ne vem, kakor da mi rekel, enemu pa še, da ga hvalaš, enemu, da ga skozi popravljaš, enemu pa, ne vem, vsake toliko časa mi nekaj spomni, ne. Nismo pač ljudje, nismo enaki in gre s temi stvarmi. Pol pa probaš to skupaj združiti, ne. Ker je pa košarka kolektiven šport in ti imaš 12 individualcev, ki jih moraš pa pol povezati v eno skupno zgodbo, ne. V bistvu en paket aktivnosti. To je to, ne. Klet Cajt v bistvu naredi svoje. Zdaj imate to drugo leto, ne, verjetno naslednje let bo še boljš, se bo ljudi, se bo igralce še bolj poznalo. Če gledamo na rezultat, ja, vsi je lepo, da je en dober rezultat. Ampak težko pa je, ker igralci prihajajo med sezonami, ne. Se pravi, pa je on sošolc unga pripelo, pa je on unga pripelo, zdaj pa tega na nov, ki ni nikoli košarke igral, ga vključiti v en proces, ki v bistvu, ki to traja zdaj že leto pa pol, ne, ta trenažni proces, ne, in je težko vključiti, ne, te igralce na novo, sploh pri teh starejših kategorijah U14, U16, pri U12 še gre nekako, ne, ker to je v bistvu še otrok, ne, oni so pa že orang fanti in jih je težko vključiti, če pride brez nekega znanja, košarkarskega, ne, se pol nadoknati z fizičnimi sposobnostmi ali pa z glavo, ne, ampak je težko ga vključiti zdaj na tekmo kot samo, ne, med 12, ne, ker igralcev je recimo v vsaki selekciji po 21, na pamet govorim, in je težko pol enega tašnega igralca, ki na novo pride med sezono, ga vključiti v ekipo, ne. In edin to je problem, mislim, pač problem malih klubov, ker nimajo, zdaj ena Olimpija pač sprejme tega novega igralca in ga da v ekipo, ne. Tukaj pa pač tega ni in tudi nočemo razlik delati, to je prvo, ne. Nočemo razlik, ja, ne. In ja, edin to je, no. Ampak ja, se pravi, mi smo odprti za vsakega, ni prioriteta rezultat, prioriteta je razvoj otrok, fantov, punc in ja.
To sem tudi zasledil na socialnih omrežjih, da ti si se prav razhudil, bom temu rekel, da ker se tako kdaj pa kdaj med temi tekmami, a ne, mladih, si eni dajo duška pol, ne, pa potovčejo z ne vem kakšnim rezultatom drugo ekipo. Breze v ose gnezdo. Ja, lej, ampak zakaj pa ne, Vse to je na koncu problem, se to morskomu zbija moralo, ne. Jaz ti bom povedal, koliko je to sporno, koliko ni sporno. Na koncu je še zmer tekmovanje. Ne, delam pa kar jaz. Dej, sam pol bom še jaz. Dej, kar govorim. Par teh tekmah je kdaj tudi tako, ne, da pač padaš v eno skupino, kjer dajo, ne vem, nasproten klub 2-3 leta mlajše igralce že kaliti v to ligo. Ne. In ti pridaš z močno ekipo, mislim, dosti močno ekipo, in je že rezultat pod -50 je že nekaj narobe. Ne? Až ti se tam trudiš. Mi smo imeli že letos ene par tekem, ker smo se pol neki spomnili, brez utla, ne krademo žoge, mečemo sam trojke, ne vem, ene take stvari. Ta vodimo žogo samo z levo prek igrišča. Milijon stvari, ki je lahko... Da se zmanjša ta razlika. Ne. Veš. Sam je pa težko. Ne. Zdaj jaz povem. Zakaj sem se jaz takrat malo ven vrgel, v bistvu ven vrgel. Že neki cajt me je imel, da bi neki... Pač jaz to ne maram. Ne? Napisal sem pa zato, ker imam svoj primer, pač sem doživel sam takšno situacijo. V bistvu moja prva tekma, pa je bil, pa smo bili mi mlajši od ostalih, mislim 2 leti, 1 leto, se nima veze. Ampak prva tekma v življenju tudi unga kluba, mislim prva v sezoni, gremo mi na tekmo, ne bom povedal na kjero tekmo, kam. Mi nismo čez igrišče, čez sredino prišli. Res, da smo trenirali ene pol leta, ampak oni so nas, jedali so nas, mi nismo mogli, se po domače reče, nismo mogli, ne veš kaj. Ne? In na koncu bil ta rezultat 107-3. Jaz sem dal 1 točko, drugi strelc. Ni hotel sem vprašati, da je bil drugi strelc. Ampak, si zdaj je smešen, ampak takrat, ko si pa na tekmi, pa ko si mlad, pa ko si otrok, pa starši gledajo, pa pa tret. Ja, po tekmi se pa vmes sta se že trenerja med sabo skregala, ker je naš trener pač mu povedal, da je prosim mačkan malo to oladi, malo sprost, da je une rezervne igralce, ne se kalijo, pust, ne rabaš krit po celem igrišču, se vidiš, da ko mi žogo znamo držati v roki, smo lih začeli trenirati. In sta se ona dva kregala med sabo. No, na koncu je pa tako prišlo, da je nepar igralcev iz naše ekipe in nehal takrat. In par nas je ostal bučmanov, ker smo pač bili trmasti pa tako naprej, mislim, se mi ni žal, hvala Bogu, da sem ustrajal, ampak ni to način, ni. In tukaj se pravi, mora tukaj v prvi vrsti trener, mora to zrihtati. Kar je pa naprej, mislim, da je ne vem, ki je v Španiji ali kje je, mislim, da kukar je plus 40 ali plus 50 v mlajših kategorijah ugasnejo semafor. Zato, da niso otroci obremenjeni s semaforjem, to je toliko razlike. In se mi zdi ful dobra stvar, ker v bistvu na taki tekmi na koncu sploh rezultat nima pomena. Po čem se vidva želite, da bi bili vajeni igralci prepoznavni na igrišču? Se pravi, da nasprotna ekipa reče, ali to so pa, pazi, tole so pa zmoravči. Se jih bojo videli, brez skrbi. Se jih že videli. Tako smo rekli, prvo let je bilo še tako, Moravče, ne? Zdaj to že sprašujejo, Po Domžalah se govori non-stop od kluba, da se dobro dela, mislim, se nimamo kaj reči. Resen klub ratuje in na koncu bo to, ne vem, Krka, ne vem. Zakaj ne? No, ampak to je in dogajanje na igrišču in ob igrišču, kompletne. Je pa tako, lahko tudi pokažemo, da ni treba vse, da po tistih standardih, tudi ko se rekel treningi, da priješ do rezultata. Drugi časi so, otroci so se spremenili,
Mi smo se spremenili tudi kot starši, in treba je s temi tudi naprej. Ne? No, sej, ti 50 let sicer ne treniraš, kot je Aljaž rekel, ne, da imamo malo drobnega tiska naprej. Ampak 46, ajde. Je pa toliko časa, da lepo vidiš to razliko, ne, v razvoju, v odraščanju. Mislim, da sem zmer drugače gledal na to košarko. Ja, dobro, ti šel čez pač toliko več generacij, ne. Čez tisk sem jaz šel, je bilo... Ne, in vsi smo mogli isto biti, kaj eni robotki, čop, češ upolagati, veš, tako moraš to je untri. Dej pustiš tudi igralcu svoboda, mora biti pa on kaj še pokazal, ne, da se da to narediti, veš. In s tem ti prijaš, doma razmišljaš in začneš lahko te vaje jim dajati tudi. Ne? Enega ima sploh, ne, tako rekel, da ga trener sploh nima kaj naučiti, ne. Da se čisto vse sam uči. Ja, očitno pač tudi doma dela sam, ali pa ne vem, je talent, res. Ja. Se pravi, mene parih je to ključnih, da bi se splačal. Vsi, ne. Ja, ampak govorim da vidiš potencial, ne, ampak se pravi, cajta za razvoj imajo vsi. Ne, ampak tako, že tako je lahko eno uči. Sam, ker je pa vzdušje sproščeno, tako kot recimo na taborih, ki jih imate vsakoletnih, pa to še toliko bolj pride do izraza, verjetno, da je malo še to pokomentirati. Prosim. A za tabor? Za tabor, ja. Da je bil že ta drug, ali kaj je tretji? Drugi. Ja. Zakon. Ja. Lušta. Kdaj je to, koliko časa traja namen teh taborov? Naš tabor je v prvem namen druženje. Da se spoznavajo sploh tamali s starejšimi, punce, fante, tako, sproščeno. Imamo tudi treninge. 2krat na dan. Ja. Letos smo tudi tekmo še odigrali. Ja, iz Sežano. Ja, so bili usporedno z nami na taboru v Savudri. Tako, 2krat na dan se trenira, vmes gremo malo vodo, lepo kosilo, druženje, sladoled enkrat, sladoled drugič. Zaslužen sladoled, zaslužen sladoled. Tudi kakšen zaslužen tek, ne? Ja, zakazan. Ampak dobro, to spada zraven. To je logično. Ampak letos jih je šlo, mislim, da 70, ja, čez. Mislim, da okrog 70. Pa si trenerji zraven? Ja, ne, bilo nas je vse, se pravi, mi odraslih je bilo v bistvu 7. Zato, ker pač na to število otrok moraš imeti zagotovljeno eno varnost, pa eno skrb nad otroki. Tako da, ne, ta številka me je presenetila. V domu ni bilo dosti prostora. Smo vzeli še 4 bungalovčke, 8 oseb. V kempu, to smo naknadno še reševali. Tako da starejši so bili v kempu, z mano pa še z 2 trenerjema. Ta mali so bili pa v domu temu, domžalski kvaj. Ne. ZLR. Ja, zavod za letovanje. Ja. V glavnem Lušten, imamo igrišče, imamo Mivko, odbojko na Mivki, tam so igrala, fajn je park, tako da se lahko zvečer je disko. Ja. No. Ja. Skratka, veliko priložnosti. Ne, ful dobro, res. Ja. Ful dobro. Hočemo, da to res tradicija rata, pa da gremo vsako leto. Da ni v spredju sam basket, ne? Da je pač zabava, pač to je 2 tedna pred šolo, se pravi, to je konec avgusta. Sred konca avgusta, ko so že vsi večinoma po dopustih, pa da grejo še za na konc nekam, da se imajo lušten, brez pritiskov, pač pa da jim ostane to v spominu. Tako da, ja. Pa ne vem, zakaj se ne bi še dotaknil stroškov, na koncu koncev taka stvar, nekaj stane. Ne sam tabor, tudi vse ostalo. Ne, tabor moram tukaj se zahvaliti staršem, ker nam zaupajo, v bistvu starši, brez staršev tudi teh taborov ne bi mogli speljati, ker to niso majhne cifre in zato kot otrok tukaj rabaš starše, ki podpirajo v bistvu otroke in kot nas, kot klub in nam zaupajo njih se pravi, bili smo 5 dni pač za toliko časa nam, ne. Tako da tukaj bi se jim rad zahvalil, pač, da nam zaupajo, pa pomagajo v bistvu, da lahko kaj tacga speljamo. In jim tudi se zahvaljujem za
ker nam zaupajo otroke, pač, da so lahko pri nas na košarki. Se pravi, brez njih ni no-go. Okay, to so tabori, kaj Ja, pa ja. stroški treningov, pokrivanja, ne vem, stroškov telovadnice, vsega tega opreme. Kako je pa s tem? Ja, največji strošek je dvorana. Ja. Največji strošek pa je pa že KZS, ne, Košarkarska zveza. Pa so pa oprema, ne. Pa je oprema, majčke. Na let dobijo 2 majčki. Ne. Treba je to kupiti, potiskati. Kaj se starši To je pol to. prestopijo, ali kako je to? Mislim, ne, zdaj je tako, ne, dvorano pač plačujemo najemnino, pač toliko terminov, toliko stroška na mesec pač je, ne. Zdaj, kakšni so te stroški, so, mislim, primerljivi, neprimerljivi z ostalimi občinami, nima veze, ampak shajamo, moram reči, super. Se pravim, bi pa radi še kaj več ponudili otrokom. Radi bi jim še več ponudili, ampak rabaš finance, vse to je pa v vsaki stvari in v firmah in v vseh stvarih. Rabaš finance. Se pravi, najtežji je, v bistvu največji strošek je dvorana, ker imamo toliko otrok in toliko terminov zdaj več. KZS, ja, v bistvu klubi sami plačujemo sodnike. Pa so pa, kot je Majo rekel, kakšna oprema, zdaj greva pa po nove drese, ki imamo naročene, greva v Kranj po nove drese. Pač, to je treba, ne? To so minimalne stvari, ki jih moraš ti zagotoviti, da lahko v bistvu, da se lahko trenira, pa tekmuje. Tako da na tem mestu vabam kako se temu reče, Sponzorje, sponzorje, Tistega bi radi podprli to razvoj te dejavnosti, v kateri zdaj že nekaj Se pravi, nisva taka, da bi zdaj prosila pa zahtevala, ne? Ampak Ja, sem brez tega, o čemer se zdaj pogovarjam. brez tega pa se absolutno ne da, ne, sploh, ker ambicije imamo. Ja, tako je, no, to imaš prav. Ambicije so in se pravi, ali bo 100 otrok trenirali, ki so nam kakšni malo pod nos metali, pa ja, pa se jih ne bo veliko, pa to, pa pa tret. Meni je vseeno, jih je 100 ali jih je 200, ali pa če jih bo 40, mi bomo delali, ker vemo, da delamo nekaj dober, pač nekaj dobrega delamo. Še enkrat, ne rabimo imeti tukaj Dončičev, pa ne vem kaj vsega, ampak dobro delamo z otroki, se mi zdi, upam, da so starši zadovoljni, no. Mislim, se tukaj otroci sami pokažejo en feedback, kako se imajo. Imamo pa ambicije tudi naprej, ne? Zdaj, če se bo to tako lepo razvijalo, kakor se do zdaj razvija, je ambicija kar naenkrat malo višja, sploh, ker imamo tudi, se pravim, nekaj se dogovarjamo z enimi, pa naj to ostane še skrivnost, ampak plan je članska liga, ne? V najkrajšem možnem času, ne? Zdaj, ja, najkrajšen, ko bomo naše fante pripeljali do tazga nivoja, da se enega, dva priključaš, ne, in greš naprej, ker jaz nočem imeti tujske legije, kako rečejo, ne, pa pripeljati zdaj z denarjem v Moravče, ker nekaj, hočemo pokazati, da se da v enem zdravem okolju nekaj narediti. In tukaj bi se pa jaz zahvalil, ne, v občini, ker nam je že ta drug let priskočila na pomoč. Ne? Sicer je znesek ne pokriva dvorane ali pa v celoti, ne? Ampak pač je pomoč. En lep del pa pokriva. Ne? Pa na LB-ju, ki je že ta drugi let, smo bili zbrani Nova Ljubljanska banka, ker je že drugi let naš sponzor, in se kar priključuje, kar konstantno zgleda. Ne? Očitno tudi oni vidijo, da pač delamo nekaj dobrega. Ker smo, se pravi, že drugič bili zbrani za NLB šport mladih. In se pravi, ambicije rastejo, ne? V bistvu že zaradi otrok in pač... Sam bi bilo pa res tudi dobro, ne, da bi
naprimer tudi kakšen v Moravčah, se verjetno so tudi te večji podjetniki, ne? Če bi kdaj kakšen se spomnil ali pa kaj. Kaj nekaj prošnje sva pošiljala, nekaj malo informativno, ne? Če bi se kakšen kaj Nič kaj dobil. resnega ni bilo. Ja, ampak niti odgovora bilo. Ne? Ja, ja. Ampak rada bi se pa zahvalila unim, ki do zdaj pomagajo, ne, ker ni jih malo, mislim, Tako je. ampak očitno se da, ne. Očitno Pa se da. vsi vemo, kaj se zgodi, če se otroka, mladostnika na ta prav način zaposli, ne? V tistih najbolj kritičnih letih. A ne? ja. In to je ziher eno koliko lahko zelo stimulativno Seveda je. vpliva na otroka, pa tudi ubežilo, mrščimo. Seveda. Mislim, nasploh bilo kjer šport zbere je super. Ne, ali je to košarka, ali je to karate, ali nogomet, ali je to pač karkoli, kar je tukaj na izbiro v tem okolišu. Ne. In se pravim, članska liga, apetiti rastejo, se pravim, v zadju je neka pomoč, ki bi v bistvu nas podpirala, ko pridemo v bistvu do te največje želje, do članske lige. V bistvu imamo neko pomoč v zadju, ki bi v bistvu lahko to speljali naprej, ne? Ampak do takrat je treba preživeti in delati. Ne? Zdaj ste odgovorili tako, kar v veliki meri na ta eden zadnjih vprašanj v smislu, kaj je vizija košarkarskega kluba Moravče za naprej. Ne? Zdaj, če imate še kaj, dajte si duška, ampak jaz mislim, da... Če ne moreš biti nikjer članski trener, naredi svojo ekipo, pa postaneš trener. Ne? To, da lahko kažemo, da se da neki nasproščen, z nasmehom, resen klub. Je pa res, da veliko klubov se je tako že upekal, ker so v bistvu apetiti bili ful visoki in so člani, ne? In to je finance, moraš imeti ti v ozadju za speljati člansko ligo, ne? Ti moraš tudi igralce plačevati, je toliko več stroškov vsega. Ne? In se je veliko klubov upekal na račun tega in so potem lahko v bistvu zaprli klub, ker so finančno niso zmogli. Jaz pa hočem prijeti na 50. obletnico Moravškega kluba. Ne, to so muhe enodnevnice, taki klubi. Zato pravim, da gremo na te stvari počas. Vse imamo še čas, vse smo mladi. V parih stavkih, na kaj ste tako res, veliko stvari ste že omenili, ampak ste najbolj ponosna zdaj v teh preteklih 2 letih košarke v Moravčah? Ali pa vas je presenetilo, da je nekaj veliko boljši spal, kot je pa najprej bilo predvideno? No, daj ti začni. Pa če imaš ta še kaj za dodati, zdajle. Mikrofon je vajen. Prvič, da naj je okolje sprejel. Ta je lepa, prav. Ja. Res sem ponosen. Jaz sem že prvo povedal, ko smo snemali, da sem z Moravč, da bom prekročil Balnajk. Ja, sem to ni z Moravčem. To ste takrat, ko si rekel, da si... Vse je zabeležil. Spider-Man. Tako je. No, ne, na to sem res ponosen. Res. Da se starši pogovarjaš, da ti zaupajo, da ti otroci zaupajo, da rad prijajo na trening, da ti tudi povejo, če mu nekaj všeč. To pa zelo radi. Ja, res to pa, ampak po eni strani veš, kaj se dogaja. Na to, tudi ponosen sem na to, da je šola sprejela naš klub. Tudi učiteljce sodelujejo, zmer kaj vprašajo, ko prijajo, kam so zmer tam v avli, čakava pred treningom in hodijo memi. In pol malo sprašujejo, ali pa tako, kaj je Aljaž prej rekel, da tam temu pa temu malo reči, da naj se obnaša, ali pa ne vem. In to je to. Veš, kaj sem pa jaz? Je res, pa tako jih 100 omenil, ampak to je živa resnica. Jaz sem Moravčan, delam tudi v Moravčah. Pa ko pridem v Moravče, ko vidiš, ne na treningu, ne vem, sobota, nedelja, ko ni tekam, ali pa po pločniku se sprehajajo v bistvu te naši fanti ali pa punce, ki te že na delč. A ve, lejga, meni je to kar zaigra mi, res mi, kar kocine mi gre. Meni je to top, res mi je top. Ko vem,
Ker vem jaz, ker sem v bistvu starejše gledal, pa trenerje, ki sem začenjal, to sem, mislim, pač to je meni bilo neki wow. Ne? In zdaj vem, da veš, da nekaj dobrega delaš in da tudi s tem, ko vidiš, da te na cesti pozdravijo, pa ne, izvan treningov, pač to je nek dokaz, se pravim, in na to res sem ponosen na to. No. Ja. Res mi je Cool. Ja, pa da, ja. Daj ta pokazati za finiš. ne, še to ne. Imajo trebuh, da Se črna barva, se skrije. Ta prvič sva bila tukaj, sva sam govorila, kva bomo naredili. Ne? Ja, ja. In zdaj lahko rečemo, da smo zelo velik, morbiče kaj česti naredili. Ne? Se je to, zato sta pa tudi Až, vedno toplo zdaj vabljena. sam še kar nam manjka, Ja. ne? Je donke. Ne? Sam še tega nismo, Ta da bo ga pa... suspens daljšamo, a veš, suspens daljšamo, da se ne zgodi, the best. A si obljubil ali sam govoriš? Obljubil sem. Da na naslednjem pogovor eno od Tončičev pride. Zdaj kdo? Aj, roka? Roka? The best, ej. Be good. Punce. Hvala za povabilo. David, Hvala vama. ful nama je dobro Ja. tukaj zmer, res, ker naj jo tako lepo sprejmaš. Yes. Tako da Zvoni. upam, da ni, toplo, Ja. vse je super. Upam, da se malo kaj vidimo, pa da kakšno spet rečem. Yes. Vam pa Zmenjen. akcija, hvala. Ajde, čau. To moraš punce pozdraviti. Ne, to. Ja, to je. Ja, to je. Ja, Takole, samo tako, daš. ja, tako. ni več. Ne, no, pusti. Lahko dava tako, ampak zdaj je... Pa še roki tako. Ja, čist.